Sem Sandra Samida in povedala vam bom svojo zgodbo v slovenščini, ker me oče in dedek, ki sta Kočevarja, nista hotela oziroma me nista naučila nemško. Ko je bil moj dedek še otrok, se je prvič srečal s strahom pred kočevrščino in vsem, kar je povezano s kočevarji. Namreč, ko je imel 6 oziroma 7 let, so njegovi družini velik strah predstavljali partizani. Namreč partizani so imeli nalogo in cilj pobiti njihovo družino zaradi tega, ker so kočevarji. Ko je prišel dan, ko so se morali zglasiti k partizanom, so se dobili pri koruzi. Pred tem pa jim je mati naročila, ko jim reče zdaj, se vsi razbežijo in poskrijejo koruzo. Namreč to jim je rekla v kočevrščini, partizani pa tega niso razumeli in so se zaradi kočevrščine rešili pred smrtjo. Kočevariš, ich erte bi tajč. Najde tajč in ten et, srštijan kočevariš. A jeder kočevar, ten tu tajč se redi. Konec koncev pa je bila kočevrščina po vojni nemoderen jezik, značilen predvsem za kmete in se jih je veliko celo sramovalo tega jezika. Zato tako z mano ne, kot z očetom, ni govoril nemško in zato sva z dedkom nemško govorila šele potem, ko sem se jo sama učila v šoli, ker se je situacija do takrat popolnoma spremenila. Ich mag deutsche Sprache mehr als Englischen. Ich beschäftige mich mit der Sprache, aber zu wenig, um neuen Fortschritt zu bekommen und Grammatik zu wiederholen. V mojem poklicnem življenju trenutno nemščina nima nekega vpliva. Ponosno povem, da govorim tudi malce nemško in kot sem rekla, imam rada ta jezik in ni nikoli slabo, če govoriš kakšen jezik več. Vsekakor sem Slovenka, z nemškimi koreninami. Kot sem rekla, sta moj dedek in moj oče kočevarja. In to zame pomeni, da jih imam tudi jaz. Wenn ich mich vorstelle, sage ich immer, dass ich eine halbblutige slowenische Frau bin, mit bosnischen, kroatischen, slowenischen und kočevarischen Wurzeln. Ich schäme mich nicht und ich bin stolz darauf.